Kaj smo si storili? Dober večer. Sem Slavko Pavh. Prihajam iz Oplotnice. Po poklicu sem kmet. Volite me, ker bo pol boljše. To sem jaz, vaš Pavh Slavko. To smo mi, naša domovina. Za predsednico Republike Slovenije kandidiram prvič in moje ime je Bojana Velkavrh. Kot likovna pedagoginja vam lahko povem, da v tem državi stvari niso v redu. In zato bom kandidirala z geslom S paleto možnosti slikam prihodnost. Verjemite mi. Moje ime je Branko Okoren in sem predsednik liste za večjo fleksibilnost in bolj globinski pristop. Poročen sem, imam ženo Branko, 3 otroke, Marjetko, Lucijo in Anžeja. Živim v okolici Ljubljane, obogatel sem leta 91 z uvozom ekskluzivnih sesalcev za globinsko sesanje na večjih površinah, tudi srednjih in pa manjših. Prvi avto sem kupil od Sandija Grubeliča, no, pustimo zdaj to, ker vemo, kaj se je zgodilo kasneje. Skratka, moj program gre nekako takole, zauzemam se za večjo fleksibilnost, za nekako bolj globinski pristop. Se mi zdi, da je danes vse bolj površinsko, bolj tako, kot bi rekel, na ravni. Vse v eni ravnini. Mi se zauzemamo za en, kako bi rekel temu, nekako bolj človeški, bolj globok pristop. Če bom izvoljen, ko bom izvoljen za predsednika, bom seveda uvedel sesalec v sesalca vsako gospodinstvo, ker mislim, da je že dosti teh enoceličarjev na oblasti. V prostem času delam pa na vrtu. Pozdravljeni!